Lepo pozdravljeni vsi Lepo pozdravljeni vsi skupaj, sem Tomi in danes za vas. 2000 years later. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, sem Tomi in danes za vas pripravljam novi video in to je vse o Valorant ganih. Prvo kot prvo pa bi rad povedal, na prvem videu smo že skoraj trenutno na 80 ogledov, kar mi res dosti pomeni. Če so vam videi všeč, lajkajte, lahko se naročite, prosim. In upam, da z tem videom pridemo do 100 ogledov. Evo, pa smo že v shooting range-u, kot sem omenil v prvem videu. Je to super zadeva, kjer lahko vadite, probate orožja, streljate bote, malo dobite občutek, kako je spray na vsakem ganu. Evo, pa bom se kar tukaj postavil, kjer je lepo narejena tarča ter en bot, kjer lahko vidite, kakšen je vaš damage in kontrol. Evo, kot prvo imamo sidearme, kot default je classic, res standard pištolica. Spray je čisto ok, če tepate. Zdaj, če probate malo hitreje streljati, vidite, da že gre kar spray vse posod. Tako da priporočam, da pač one tapate in probate zadeti glavo. Ta web ima tudi alternative fire, ki je 3 round burst. To predvsem priporočam za razdaljo kaki meter, 2 metra, to je zdaj že, to je zdaj bi naj bilo 5 metrov, ok. Vidite, na 5 metrov že malo problem. Če pa recimo nasprotnik zelo blizu vas, pa je to lahko kar easy kill. Potem naslednji sidearm je shorty. To je shotgun. Ta gun bi priporočal edino, če recimo držite neki sight, a sight, in čakate nasprotnika, da pride izza vogala in ga lahko na hitro z double tapom pospravite, no. Ker recimo, če smo na 5 metrov, je to two shot. Če pa smo recimo na 10 metrov, pa je že problem, ker ima two shot, potem pa moraš reloadati, ampak ni kill. Naredite samo recimo 72 damage-a. Potem naslednji sidearm je Frenzy. Meni je trenutno najljubši gun, ker strelja zelo hitro. Zdaj pri tem gunu je to, da se morate malo naučite spray kontrol, ker če ne gre gun vse posod. Ampak če že obvladate, vidite, da lahko z samo 3 metki, ok, 4, 5, pospravite nasprotnika. Potem naslednji je Ghost. Ta je kar podoben klasiku, le da je malo močnejši. Ter silenced. Spray je res super. Odličen za one tapa je, če zadanete glavo. Vidite. Tako da. Ima že damage 100, to pomeni, da če nasprotnik nima armora, je one shot v glavo kill. Če pa ima armor, to pomeni 150 healtha, pa pač rabite 2 shota. Sheriff, to je najmočnejši sidearm. Headshot je 160 damage-a, to pa pomeni, da če tudi ima nasprotnik armor, je one shot kill. 159. Ok. Potem so na vrsti SMG-ji. SMG-ji streljajo kar hitro, zato je tudi spray control dosti težje zakontrolirati. SMG so res močne na blizu, ker tako hitro streljajo, vidite, nasprotnika, če ga zadanemo v glavo, je insta kill. Zdaj recimo, če pa je že nasprotnik na 20 metrov, pa je problem že zadeti nasprotnika. Zdaj ta Stinger ima tudi alternative fire, to je 4 round burst, to je recimo dobro za tako daljše razdalje, če vam nasprotnik nadaleč, da
zadanete glavo. Ker recimo, če sprejete, boste zelo težko zadeli tarčo. Potem naslednji SMG je Spectre. Tudi zelo močen weapon. Niti ni drag, 1600. Je malo lažje ga kontrolirati. Je pa zelo močen na blizu. Alternative fire je samo malo spread reduction. Potem shotgune. Bucky ima primary fire ter tudi alternative fire. Alternative fire je recimo za daljše razdalje. Je bolj spread, vidite, osredotočen na sredino. Če pa je primary fire, pa je spread vse posod. To je recimo za razdaljo 10 metrov do nasprotnika. One tapamo. 500 damage-a. One tap. Če pa bi primary fire, pa vidite, da gre vse okoli njega. Tako da res tu priporočam, če že igrate Bucky-ja, da probate right click, alternative fire in zadeti glavo. Potem Judge. Judge je isto shotgun, ampak strelja dosti hitreje. Tako da če flankate oziroma čakate nasprotnika, ga lahko hitro posprejate. Ta gun tudi priporočam bolj na manjše razdalje, ker vidite že na 5-10 metrov. Še kar natančem. 20 metrov pa rabite ogromno šotov, da ubijete nasprotnika. Potem smo že pri rifli. Prva rifla je Bulldog. Ima pa primary fire je full automatic. Secondary oziroma alternative fire pa je 3 round burst. Dokaj močen assault rifle za ta denar. Tudi natančen. Spray, recimo če ne kontroliram, gre vse posod. Zdaj, pri vseh weaponih je ista zgodba, da dobiš občutek za gun, malo sprobaš, kak je spray, da se naučiš streljati, da, ali streljaš čase, ali pa da recimo vlečeš miško dol nasprote spreja. Da kontroliraš sprej in probaš zadeti glavo oziroma v tem primeru sredino tarče. Zdaj na 50 metrov vidite, priporočam, da one tapate, ker sprej vidite na tarče boste res težko kontrolirali na sredine. Alternative fire pa je 3 round burst, kar je res, če zadanete glavo, odlična zadeva. Insta kill. Potem naslednji je Guardian. Guardian je res, če ste prepričani v svoj aim, da zadanete v glavo, res super zadeva, ker je one tap 195 damage-a. Če je res te prepričane, da zadanete glavo, je ta weapon lahko res močen. Potem Phantom in Vandal. To sta pač dva main guna, dva assault main guna, ki se uporabljata trenutno. Phantom je bolj podoben, oziroma občutek, če ste igrali Counter-Strike M4-ke, Vandal pa je bolj po občutku podoben. Ok, obe dva imata primary alternative fire. Alternative fire je pač da zoomaš in je malo manjši spread reduction. Je pa tudi poslednično fire rate malo slabše. Ok, Phantom, da vidimo spray. Vidite, da v 6-5 metki weapon kar odnese gor. Tako da pač to, kot sem že povedal, morate dobiti občutek, ali da sprejate
po 5-6 metkov, ali da z miško malo kontrolirate sprej, probate zadeti sredino. Razdaljo nič do 15 metrov, vidite, je headshot 156 damage-a, to pomeni, da je one tap, če ima nasprotnik full armor. Potem Vandal. Vandal ima malo manjše fire rate, ampak je malo močnejše od Phantoma. To je zdaj spray control, oziroma samo spray. Vidite, da isto podobno kot pri Phantomu. Gredo metke zelo visoko gor. Tako da se morate naučiti, ali one tapate, ali po recimo 4-5 metkov streljate, ali da z miško probate kontrolirati sprej. Aha, nisem še pokazal recimo Eternity Fire. Malo počasneje strelja, ampak je sprej malo bolj natančen. Potem smo že pri snajperjih. Marshal in Operator. Marshal je podoben recimo Scoutu z Counter-Strike-a, Operator pa EVP-o. Marshal ima hit damage 202, tako da je headshot tudi one kill. Nima pa body damage-a instakill, ker je damage 101. Kot naprimer Operator ima body damage 150, je one shot kill. Head damage pa je seveda tudi 255 one shot kill. To je Marshal. Malo hitreje strelja kot recimo Operator. Tudi z hipfire-ja, kot vidite, je kar natančen. Ali za kake quick scope-e, če vam to gre, seveda. Potem Operator je dosti močnejše, ampak malo tudi počasnejše od Marshala. Osebno še nisem nekaj dosti igral snipe. So mi všeč zelo, ampak sem trenutno bolj na rifla, na Phantomi ali Vandalu. Nisem še omenil, to zdaj lahko pri snipa omenim, da imajo vsi weapone tudi wall penetration. To pomeni, da če gre metek skozi zid ali ne gre. Kot vidite, Operator ima recimo wall penetration high, naprimer ena side arm, classic pištolica, pa ima wall penetration tam dole v desno, vidite, ima wall penetration zelo low. To pomeni, da če jaz zdaj tu streljam skozi zid, vidite, da se metki odbijajo od zabliska. Če pa recimo z Operatorom streljam, ki ima wall penetration high, niti ni pokazala, evo, pa vidite, da se naredi obroček okoli zidu. To pomeni, da je metek šel skozi in lahko obijete nasprotnika na drugi strani. Potem heavy gane, kot zadnjo, te ganov še nisem igral, mislim, probal v meču. So pa zelo hitre in so lahko kar deadly. Zdaj, če ne kontroliram spreja, vidite, da hitro grejo metki vse posod. Ampak je fire rate na teh dveh ganih res hiter in močen. Tako da, če malo kontroliramo sprej, lečemo miško malo nazdol, vidite, da lahko ta gun deadly. Ima tudi zelo veliki magazin, 50 metkov, tako da, če prijete za nasprotnika v tim, lahko z enim magazinom pospravite celoten tim. Ta dva gana imata tudi visok high wall penetration, kar pomeni, da če kje za zidom slišite nasprotnika, just go for it. Vam zagotavljam, da bote nasprotnika ubili. Potem pa še tu Odin, kar pa je pač nadgradnja RS-a. Ta Odin pa je res, evo, če vam sprejam.
noro hiter. Ima 100 metkov v magazinu, kar je res mašina. Zdaj, če malo kontroliramo sprej, vidite, da lahko celoten tim z enim magazinom posprejam dol. Tudi ima visoka wall penetration. Tako da, če slišite nasprotnika za zidom ali če veste, da je tu recimo za vogalom in vas čaka, lahko kar posprejate skozi zid. Isto je recimo za Phantoma ali Vandala. Imata seveda medium wall penetration, ampak recimo tak za vogale je še vedno uporabno, da nasprotnika wallbangate. Evo, to je na kratko, malo so malo predstavljeni vsi gane. Nisem zdaj prišel v vse podrobnosti. Tu vam vse piše, recimo, če imate miško na weaponu, vam tam desno zraven piše vse. Primary fire, alternative fire, potem damage od 0 do 20 metrov, kake je, potem damage od 20 do 50 metrov, magazine capacity, pa tudi kak ima wall penetration gun. Evo, za na konec pa še en mali challenge za vse vas. Si bom naštimal limited 50 bots, pa strafe, pa da vidimo, kakšen imam čas in če me lahko premagate. Jaz bom zdaj si izbral, bom streljal s Phantomom, meni lahko tudi z Vandalom, kaj vam bolj odgovarja, da vidimo. Evo, ni glih bil najlepši performers, ampak tam je 73. Evo, pod F3 se lahko tu naštimate, recimo eliminate 50 bots, strafe, speed, to je spawn speed, ali imajo armor, infinite ammo, ono. Evo, če vam je bil video všeč, se naročite, lajkajte, delite s kolege. V naslednjem videu pa še vam predstavil nekaj, kar se skriva v practice range-u oziroma shooting range-u.